Torej, na dan osvoboditve Ljubljane, ki je bil hkrati dan konca druge svetovne vojne, to se pravi 9. maja 1945, smo se vračali v Ljubljano. In to je bil najlepši, in je še danes najlepši dan v mojem življenju. Vedela nisem marsičesa, vozili smo se na enem kamionu, majhnem kamionu, in nisem vedela, da se peljemo mimo morišča, kjer leži zakopana moja prijateljica Neda Gržinič. Nisem vedela, da se peljemo mimo gasilskega doma v Lavrici, kjer so zakopali v februarju 1944. leta mojega očeta. Nisem vedela ničesar tega strašnega in nisem vedela, da je moj mož bolan na smrt. Tako da sem bila tam takrat neizmerno srečna. Seveda, vse je počasi potem, informacije o tem, kaj se je vse zgodilo, so prihajale pozneje, počasi. In jaz sem pa morala preživeti. Bila sem silno revna. Moji mami je vse zgorelo. Celo stanovanje, čisto samo golo življenje je rešila iz goreče hiše, ko je prvo noč prenočila v stanovanju, ki ga je dobila od stanovanjskega urada, zato ker je bilo to stanovanje, ta hiša v bližini železniške postaje, kjer je tisto noč oziroma tisto jutro zletel v zrak, eksplodiral en vlak municije. In mami ni ostalo ničesar od razmeroma, kako bi rekla, ugodne imovine ene take intelektualne familije ljubljanske. Ničesar. In ravno tako ni ostalo meni ničesar. Ko sva bila z možem demobilizirani, ničesar. Vendar smo bili navajeni živeti skromno, že med vojno, in to ni bil glavni problem. Glavni problem je bil, da očeta ni, da moža ni, da je cela vrsta mojih prijateljev ni več. Treba je bilo pa živeti. In tako sem jaz večino življenja preživela, se vzdrževala kot profesorica likovnega pouka, najprej na gimnazijah, potem po reorganizaciji šolstva v osemletkah do upokojitve leta 1969, ko sem se šele prišla do svojega poklica.